Spoštovane gledalke, spoštovani gledalci, lepo zdrav v oddaji Detektor. Spoštovani Franc Kangler je tokratni gost oddaje. Pozdrav tudi našemu cenjenemu gostu. Lepo zdrav tudi vam in vašim gledalcem. Franc Kangler je osebnost, ki je v središču dogajanja celotnega obdobja samostojne države Slovenije. Bil je poslanec Slovenske ljudske stranke v Državnem zboru Republike Slovenije, nato je bil župan mestne občine Maribor, kjer je bil na neobičajen način odstavljen in izvoljen za svetnika državnega sveta, kjer so mu samovoljno odzeli mandat. Upravljal je še številne družbene, politično pomembne funkcije, predvsem na zelo izpostavljenih področjih. Pa, če sem kaj izpustil, bi morda še k temu kaj dodal. Res je, trikrat sem bil izvoljen v državni zbor, dvakrat za župana mesta Maribor, enkrat za državnega svetnika, pa verjetno sem edini Slovenec, ki sem imel staža v North Atlantic Council, Severnoatlantski skupščini, kot poslanec 11 let. Tako da sem imel nekaj tudi na mednarodnem področju. Poslanec ste bil v obdobju, ko je Slovenska ljudska stranka dosegla izjemen rezultat. Kaj je utemeljilo takratno visoko podporo volivcu? Prav gotovo neko zaupanje politike. Poglejte, takrat, to je bilo leta 1996, je ljudska stranka dobila 19,6%, drugi najboljši rezultat. Takrat so nas volili delavci, takrat so nas volili kmetje, takrat so nas volili tudi direktori. Potem pa je skozi en proces politični v Sloveniji tisto zdravo jedro ljudske stranke se je izgubilo znotraj slovenske politike in ni bilo več zaupanja na strani volivcev, takšno, kakršno je bilo leta 96. Mostograditeljstvo je bilo in verjetno je še vedno tisto sporočilo, na katerem je možno doseči dober volilni rezultat. To je bila ena izmed tem, povezovati tako široko, neideološko, pa vsega tudi preko teh ideoloških barijer. Pa je takrat vam tu uspevalo? Ja, res je, to sta brata Podobnik takrat trdila, da je potrebno graditi mostove, kar bi se jaz danes tudi z njima in tudi takrat sem se strinjal. Samo mostove ti lahko gradiš takrat, kadar je poštena država, kadar vlada pravni red, kadar imaš pravično in pošteno državo, kadar smo vsi ljudje v eni državi pod istim zakonom, pod isto streho zakona, pod isto ustavo, vsi enaki in kadar se vsem pravično in pošteno sodi. Jaz sem pa prepričan, da smo se že našli v enem velikem krču, ne moramo danes govoriti o pošteni državi, kar pogledajte, koliko ljudem je bila storjena krivica, eni te in se ozirajo, ali si na levici ali na desnici. Če si na desnici, imaš 50 ali pa 100 postopkov, če si na levici, pa si lahko marsikaj privoščiš. Ne. Jaz govorim, da je potrebno ustvarjati dialog, predvsem pa zagotoviti na prvem mestu pravni red in pravno državo. Bil ste izredno prodoren poslanec in zagovornik decentralizacije Slovenije. Opozarjali ste na zapostavljene tako imenovane periferije in posledično na problematiko Maribora. Res je, nisem se takrat boril samo v parlamentu za Maribor, tudi za Koroško sem se boril. Zato, ker nihče ni dvignil glasa v slovenskem parlamentu, ko smo mi v Slovenski ljudski stranki se borili za demografski slovenski razvoj. To pomeni, da se moramo vsi enakomerno razvijati. 90% slovenskih politikov in nekaterih Slovencev sploh ni bilo nikoli na Koroškem. Sploh ne vejo, kaj je Črna, kaj je Mežica, kaj je to problematika. In jaz sem takrat nekatere statistične podatke uporabljal, ki so bili alarmantni. Naprimer, največ samomorov se zgodi na Koroškem. Največ in 5 let ali pa 7 let hitreje ali prej umremo kot nekateri, ki živijo na oni strani Trojan. Zakaj moram jaz, ki živim v Mariboru, kot moški, ali pa vi na Koroškem, 5 let prej, oziroma 7 let prej umret, kot pa da bi mi dva živela v Ljubljani. Ženske 5 let. Kje so tisti vzroki? Jaz čist preprosti na nastaven način je bil, da smo ugotovili v kvaliteti življenja.
Če danes dva zakonca zgubita službo, šolovezno imata otroka, nastanejo psihične in še kakšne drugačne težave v družini. Nekoč je bil Maribor, pa tudi Koroška, industrijski gigant, ki je po razpadu skupne države Jugoslavije v obdobju tranzicije, vse ta območja so industrijsko razvite, plačali tudi največji davek tega prihoda. In seveda, kot ste že omenili, takrat je v tem prostoru nastala mnogo višja stopna brezposelnosti, kot pa v ostalih predeljih države Slovenije. Seveda, zaradi človeškega faktorja. Slovenska politika se ni znala v tistem danem trenutku prilagoditi razmeram v Srednji Evropi in Balkanu. Mežiška dolina cela, Koroška in tudi Štajerska, Mariborski industrijski bazen, tu je bila metalna livarna, tam MTT, Elektrokovina, PIK, Svila, so zgubili balkanski trg. Nekateri so pa govorili, da so tujci sovražniki, ne odrešitelji. Vi ste živi primer tukaj, ste zadovoljni z tujim lastnikom v železarni ali niste, mislim, da vsaka beseda odveč. Če delavec ima plačo, pa če ga lastnik spoštuje, pa če bo rast večja, bo tudi njegova plača večja. In tako smo marsikatero priložnost izgubili, da teh večjih gigantov v Sloveniji nismo na ta način rešili. Tu lahko pritrdim vaši oceni, da zelo pomembno je, kdo je lastnik in da je, bi rekel, lastnik tudi družbeno odgovoren. Da tudi, do ljudi, do okolja, do družbe, kjer pač on proizvaja. Tako in to je najbolj pomembno. Tako. Kot poslanec, koliko se je dalo napraviti iz poslanskih klopi za Slovenijo, predvsem pa za ta degradirana območja? Ste imeli, bi rekel, dovolj možnosti, da tiste vaše ocene pa... Seveda smo imeli, velikokrat smo pa imeli konflikte z našimi lastnimi predsedniki. Spomnim se Rudolfa Mogeta, LDS, ko je on in mislim, da Leo Kremžar z LDS-a, ko sta glasovala za razrešitev ministra Kopača, pa ste bila z iste stranke. Tudi jaz sem imel nekatere težave, ampak zmerom smo štajerski poslanci držali skupaj, se borili, ne glede na to, ali smo bili v opoziciji ali v koaliciji. Da se en minister Kopač zmisli, da morajo Dravske elektrarne, ki grejo po Dravski dolini, prid pod HSE v Ljubljano, pa lepo vas prosim, vse službe se danes koncentrirajo v HSE-o v Ljubljani, Dravske elektrarne pa morajo odpuščati. Čeprav strošek plače znotraj Dravskih elektrarn je odvisen, če v enem dnevu gre več dežja od tiste količine voda, ki steče po tej naši dolini. In to ni največji strošek, ki bi bremenil Dravske elektrarne Maribor ali HSE. Ampak to je politika, koncentracija zdravega kapitala. Takrat so nam tudi elektrogospodarstvo odpeljali iz Maribora v Ljubljano. In ta centralizem je bil prisoten in še je danes prisoten. Nismo počrpali evropskih sredstev, ne. Verjetno smo malo manj kot milijardo pustili v Bruslo. Ko sem pripričan, da bi vse te koroške občine, tudi štajerske, vsak evro porablja, ker ga znajo obračati. In župani, ne glede na stranko, so dobri gospodarji, če niso dobri gospodari, ga zamenja ljudstvo. Kmalo zatem ali pa nakazovala se je tudi, ali pričakovano je bilo potem tudi vašo kasnejšo kandidiranje za župana mestne občine Maribor. Tam ste si pridobil visoko stopno zaupanja volivcev, postal ste župan in vaše županovanje že takoj ob štartu je nakazovalo, da bo to pot uspeha. Ja, dobro, da ste me tako ocenili, se vam zahvaljujem. Tudi ameriški ambasador je, to sem videl v depeši Leaky Links, zapisal, da sem prodoren župan, ki imam vizijo za razvoj mesta Maribor. Jaz moram na tem mestu potrditi. Vse, kar sem jaz leta 2006 in 2006 mesto Maribor obljubo, sem izpeljal. 20 let niso bili sposobni v Mariboru zgraditi lutkovnega gledališča.
Jaz sem zgradil lutkovno gledališče, dobil 7 milijonov pa pol iz Evrope. Potem padla je gondola, v 104 dneh postavil novo gondolo, dobil 4 milijone 200 iz Evrope. 20 let niso bili v Mariboru sposobni zgraditi zavetišča za živali, to bil večni problem, mi smo zgradili zavetišča za živali. 7,5 milijonov sem bil za prvo in drugo fazo novega stadiona, Ljudski vrt, in ko Maribor uspešno igra na tem stadionu, tudi slovenska reprezentanca je odločilno tekmo proti Rusiji z 1-0, premagala Rusijo, izločila vele silo in mi smo šli v Afriko na svetovno prvenstvo. In seveda 40 milijonov za vodovod, kanalizacijo, Interreg 3A. Glavnem v mojem obdobju se je v Mariboru zgradilo oziroma realiziralo 53 evropskih projektov, za katerimi jaz stojim še danes. Maribor je bil tudi prestolnica kulture, a ne? Maribor je bil evropska prestolnica kulture. So partner te evropske prestolnice kulture je bilo tudi mesto Slovengradec. Smo bili veseli, da smo tudi Koroško povezali v ta grost, tudi Ptuj, tudi Novo mesto. Se pravi, mi, Mursko Soboto, mi smo povezali in naredili strategijo vzhodna kohezijska regija. Bela krajina, Novo mesto je manj razvito, Koroška je itak. Vprašanje je, koliko ljudi v Ljubljani sploh ve, da Koroška obstaja, ne? In kje se sploh ta Koroška nahaja. Ne? In da se ne menimo, da je nekdo imel interes združiti vzhodno in zahodno kohezijsko regijo v eno, kar ni prav. Če nekdo ima demografske podatke dosti boljše, kot imate vi na Koroškem ali pa mi na Štajerskem, mislim, da bi morala država, vlada, kakršnakoli je, temu slediti, da zmanjšuje demografske podatke na ta način, da da več v manj razvite, da spodbuja tam, da poskrbi za boljšo kvalitetno življenje, kot pa imamo danes to na razpolago. Po vseh teh uspelih projektih, ki ste jih realizirali, nenavadno v tem ta trditev pravi, ki jo zasledimo, Kanglerja so odnesli radarji. Koliko drži ta trditev oziroma, ali bom drugače postavil, tu so še razna druga ozadja, verjetno je bila, ker radar je povsod po svetu so gradili in jih bojo gradili in zaradi tega se ne odstavljajo župani, še manj pa delajo neki silni protesti na te teme. Pa je tu še kaj takšnega, kar v bistvu ne bi rekel, saj Slovenci pa tisti, ki to spremljamo, vedeli. Je še kaj za pojasniti? Seveda, to bi bilo veliko za pojasniti, ali pa eno uro bi lahko samo o tem govorili. Kanglerja niso odnesli radarji. Kangler je sam odstopil. Sem edini župan v Sloveniji, ker sem odstopil kot župan in sem iskal pravico in resnico na sodišču. In resnica in pravica na sodišču zmagala. Bilo je zaslišanih 18 prič, 5 prič je povedalo, da jim je policija grozila. Pred sodnico so povedali. Eden ne bo videl svojega otroka 2 leti, drugi tudi ne bo videl svojega otroka. Tretja je povedala, da je policaj prijel na hard, da ne bo, da bo službo izgubila, če ne bo mene in drugih bremenila. Dokumente so prirejali in tožilstvo je umaknilo obtožni predlog zoper mene in vse ostale. Ker je izpoved vseh prič verodostojna in niti ena priča me ni bremenila. In vse smo delali tako, kot zakon pravi. Žalostno pa je, da so politični nasprotniki, predvsem iz leve politične opcije, to izkoristili na ta način, da so mariborske volivce in Slovenijo manipulirali. Veste, tudi policija je imela to čudno vlogo. Priča je na sodišče prinesla mapno kopijo, da je skupaj s policijo postavljala točke, kjer naj radarji stojijo, potem je pa to aktivnost policije, policija medijsko zanikala. Podatki so bili, jaz verjamem tem nekaterim podatkom, tudi sam sem prepričan, da so nekateri posamezniki aktualne obveščevalne službe SOVA bili tako ali drugače vključeni, ali so bili po službeni dolžnosti ali na svojo iniciativo, o tem ne morem presojati.
Lahko pa trdim, da je tu šlo za preobrat politični v Sloveniji, tudi za rušenje vlade takratnega Janeza Janše. Danes smo pač priča temu, kar trenutno imamo. Zoper vas so sledile oziroma so se nizale, ker bi rekel, tudi potem razne ovadbe, tako zasledili smo potem neke veliko nenavadne zgodbe v ptičji hišici, dodelitev stanovanja vedeževalki, pa to pa, kaj so te pravzaprav te zgodbe, so neke puhlice ali je to kaj imelo neko vsebino, ker glejte, mediji so v tem kar precej so se razpisali. Se ne vem, če lahko govorimo o puhlicah. Ne? Jaz mislim, da ti kriminalisti in tudi ta tožilec, ki je bil pravnomočno obsojen, pa je zgubil tožilski mandat, bi morali iti v zapor in bi morali biti obsojeni. Za tako globoke kršene človekove pravice, ki so jih oni povzročili, mislim, da bi nekdo moral odgovarjati. 117 kriminalistov pošljajo meni v Maribor, helikopter nad Mariborom, na hišno preiskavo, da mi zasežejo ptičjo hišico. Ptičjo hišico. Ker je bila not moja kamera, oziroma od moje žene kamera. Vedeževalka, ni česar nisem storil, ne vodo postopka, ne dodelil stanovanja, ni česar. Podpisal sem zgolj predlog, ki mi ga je pripravila občinska uprava. Stanovanje je dodelovilo stanovanjski sklad in ona je plačevala stanovanje vsaki mesec malo manj kot 400 evrov. In sodnik me je obsodil na 7 mesecev zapora in zapisal v sodbo 12. stran sodbe. Za nagrado se je Kangler dol izvoliti državni svet. A si vi lahko mislite? In ta isti sodnik, doktor Boštjan Polegek, doktor prava, takrat je bil magister, ta isti sodnik, 7.7.2014, izjavi, že, da Kangler dela na kmetiji, ampak predstavlja resno nevarnost, da se vrne v politično življenje, mora v zapor. Še danes sodi. In ta isti sodnik je istega dne izjavil, šele pravno močna obsodba ga je odvrnila od političnega življenja. In si vi lahko mislite, niti enega postopka proti njemu. Ni česar, on še naprej sodi. In če je mene lahko tako po krivici obsodil in tako politično obsodil, kaj šele bo s tistim navadnim smrtnikom tam naredil na sodišču? In to je žalost. In ni odreagiral niti ne Masleša, niti ni odreagirala podpredsednica Bedetjeva Vrhovnega sodišča, ne pravosodni minister, ne predsednik države, ne nič. Jaz sem pa po krivici izgubil mandat državnega svetnika. In javno pozivam Pahorja, predsednika države. Če sem bil v imenu ljudstva, tako pišem na sodbi, po krivici je obsojen in sem izgubil mandat, daj se mi bo on kot predsednik države v imenu istega ljudstva opravičil, da so mi storili krivico in da so me po krivici obsodili. Ja, zanimivo, bi rekel, stvar je, ki ni samo takole, bi rekel, za prikimati, ampak kar resno za skrbi takšno dogajanje, ker v bistvu na nek način kaže, da se te inštitucije, ki bi naj zagotavljale varnost, red, mir, pa tudi delile pravico, pravične razsodbe, da so zelo bile zlorabljene v vašem primeru za čist neke druge stvari, za izločanje iz politike, za glejte, politični linč. Točno to. V moji zahtevi, katere je Frank Marjan podpisal, Frank Marjan podpisal 19.2. zahtevo, ki je šla na tožilstvo. V spisu noč smo našli uradne zaznamke, ki spoh ne potrjujejo temeljnega suma. A je pomembno, koliko pečenih odojkov sem jaz pa gospod Šrot in gospod Čumak pojedli na morju. To imate not. A je pomembno, kako so mestni svetniki poimensko in politično glasovali na mestnem svetu. A ni to, niso to elementi politične policije v preteklem sistemu. Takšen dokument je not. Not so dokumenti, da sem si jaz prizadeval prid v opo z dejom. A si vi lahko mislite? In not so dokumenti, da sem
sprejel investitorja Anderliča in svetovno znanega Podreko, da bo to ona dva v Mariboru oprala cerkveni denar. Baba čula, baba rekla, kaj pa jaz vem, s kakšnim denarjem vi razpolagate. Anderliča sem z veseljem sprejel in tudi Podreko. In v tem dokumentu, v zahtevi smo našli, da so kriminalisti oziroma policisti pisali samo sebi anonimko. Oni, Fankijo je priložil, za kar je napisal izvedeniško mnenje sodno za prisežen grafolog Srečko Pušnik. Da obstaja sum, pa nihče nič. Pooblaščenka je ugotovila, da je policija 2.8 ni imela odredbe za moje prisluge, da so pa do citata pogovora, katerega je v odredbi o hišni preiskavi uporabil gazvoda Slavka, prišli na podlagi neimenovane osebe. Kaj to pomeni, da neimenovana oseba dela brez odredbe za potrebe policije? Noč smo našli dokumente, kjer me je priča, agent Jana Dolenc iz Maribora, bremenila v dveh zadevah, šlo je sicer za prekršek, po mojem vedenju, in to isto osebo mi je policija pripeljala na hišno preiskavo domov kot pričo. Meni pa prepovedala imeti svoje priče. In to leta 2011, kot da smo leta 45. Tule ugotavljam pa zasledim, da ste ustanovili tudi komisijo za varstvo človekovih pravic, ki na nek način opozarja ravno tudi na te krivice, ki so se vam zgodile in tudi uzurpacijo tako sodišča in tam v okviru te komisije ugotavljate in tudi navajate, da tam da je sodnica okrajnega sodišča na nek način prepovedala ali onemogočila navzočnost vaših prič, ki bi pričali vam v prid. Ja, kaj je na tem? Si lahko mislite, do danes mi ni uspelo niti eni obravnavi, da bi katerakoli sodnica zaslišali priče, ki smo jo mi predlagali. Edino preiskovalni sodnik, kapo dol, gazvoda Slavko, v Mariboru, je sledil mojemu odvetniku, da je zaslišal kriminalista Kren Zlatka. Ampak pogledajte, ne gre za preproste priče. Jaz sem bil 11 let v komisiji za nadzor nad obveščevalnimi službami. In Rudolf Moge in Jožef Jerovšek. In jaz, Rudolf Moge in Jože Ravšek, mi smo soavtori in sopredlagatelji krovnega zakona. Član, svetovalec direktora Sove, magister Janez Žerovnik in kasneje namestnik direktora Sove, je z mirom bil na naši komisiji. Z nami se pogajal. Večkrat sem jaz bil z njim v konfliktu, tako je malo drugačne. Jaz za župana, on pa iz Sove, kot bivši stari udovec jugoslovanski, za sodnika. In on za mene odredi 8 odredb. In zmerom je bil on dežurni, kadar je policija oziroma tožilstvo prišlo k njemu po odredbo. In mi sedaj to izpodbijamo in predlagamo zaslišanje Mogeta in Jerovška, da bodo potrdili 4 strani, kar sta napisala notarsko verjene izjave, da moje navedbe držijo, da sem jaz s tem sodnikom imel konflikt. In v Mariboru pravijo, to ni potrebe, to je vredo, da je on meni sodo. Pri drugi strani pa imamo bivšega ustavnega sodnika, doktor Cirila Ribičiča, ki je na 15 straneh mariborske sodnike raztrgo v mojo korist in je napisal, da je to nedopustno, kaj v Mariboru delajo po domače vena s Kanglerom. Če mi dovolite, da zapišem, da citiram, kar je on zapisal. Zagotovostjo ne morem trditi, da se je Janez Žirovnik kot agent Sove dal izvoliti za sodnika za to, da bi se maščeval Franco Kanglerjev. Zagotovo pa lahko trdim, da je prišlo do hujše kršitve in zavestne kršitve, za kar pa ne moramo govoriti o nepristranskem, kaj šele o poštenem sojanju. Pa sodnica reče v Mariboru okrajna Alenka Golčer, to ni nič, kaj na tem mnenju piše. Vsi lahko mislite. In potem, moj odvetnik, doktor Bošnjak, je bil zvoljen za evropskega sodnika. 88% glasov je dobil na skupščini.
V Mariboru mu niso niti eni razni eni točki sledili izločitve, na Vrhovnem mu sledijo vsi. A potem mislim, da je dovolj, da jaz rečem, da gre tu za politični pregon, ne za strokovno sojenje. To, kar navajate, najmanj nenavadno in reko, skoraj bi rekel, se bere ali pa posluša kot kriminalno zgodbo, ki pač iz nekih časov, ko smo še brali Grof Monte Cristo, pa ne vem kaj še se... Še vam povem nekaj? Ja. Nasnjeni izmed tistih kriminalistov, ki sem bil prvi na umoru Krambergerja. Eden izmed tistih kriminalistov, ko je leta 92, ko so Krambergerja ubili, delo hišno preiskavo, da je tudi nekaj našo, da se je tisto izgubilo. Da pa je tožilec, ki je bil pravnomočno obsojen, Boris Marčič, zaradi krivosodja, ker je krivo pričal na sodišču kot tožilec, si vi lahko mislite, bil tudi on takrat, ko je preganjal morilca Krambergerja. Po 20 letih pa on vse sile sproži, da še mene preganja. Ali smo tak mali v Sloveniji, ali je to zgolj slučaj, ali pa tudi kaj druga. Ja, to bi rekel... Ni slučajev, po mojem pripričanju. Pravi, v politiki naj ne bi bilo slučaje, da so več ali manj, bi rekel, stvari toliko domišljene, pa toliko sprogramirane, pa po raznih scenarijih peljane, tako da je tu težko reči, da se tu kar takole nekaj zgodi po spletu na ključi. No. Ampak, če vzamemo zdaj tule, vi omenjate tudi v okviru tega ravno te prisluhe, ki jih je vršil sedanji direktor policije. Frank Marjan. Ja, pa tu v okviru, ampak bi rekel, ob vseh teh hudih obtožbah ali pa to, da je kršil zakon kazen, da bi mogel kazensko odgovarjati zaradi takšnega početja, on napreduje v šefa policije. Točno to, vsi so napredovali. Ja. Tudi šef gospodarskega oddelka, ki je rekel, ne glede ali za Kanglera stojijo zadeve ali ne stojijo, je potrebno pisati kazenske ovadbe in obveščati medije. In je on lepo danes en veliki direktor, zato obstajajo priče. 11 kazenskih ovadb je padlo za mene, 9 se mi zdi, da še odprtih. Prej, ko slej sem prepričan, da je tudi teh 9 padlo. Ampak nekdo bi se moral v te državi vprašati, ali so res policija pa tožilstvo pa sodišče tisti organi, da jih nekdo zlorablja, da se politično z njimi obračunava. Pa ob vsem tem, kar ste navedel, pa kar ste doživel, še vedno verjamete v pravno državo, da funkcionira? Ne verjamem, že dolgo ne, ampak sem pa vesel, da v mojem primeru je Vrhovno sodišče, kazenski senat, 5 sodnikov, hitro in zakonito odločil, razveljavil sodbo. Posledica je že nastala nepopravljiva, izgubil sem mandat državnega svetnika, tega mi nihče več ne more vrniti. Fučka se raznim Cerarjem in levim političnim opcijam za ta moj mandat. Nihče mi se do danes razne enega svetnika ni opravičil. In to je žalost, da nekdo tako trdo obračunava z nekom. Veste, jaz sem se leta 91 boril za to državo. In danes si nič druga ne želim. Naj mi pošteno sodijo. Če bi meni pošteno sodili, ali pa če bi mi sodili v Ljubljani, jaz sem skoraj prepričan, da ne bi prestopil praga sodišča, ker bi bilo vse prej rešeno. Izgubil ste mandat državnega svetnika v državnem svetu in seveda, rekel, to je posledica vseh teh okoliščin in pa če navežem k temu, no, podobno ali pa na nenavaden način je tudi bilo dogajanje, ki je sledilo na tem, ne ravno v vašem primeru, ki so bili določeni politiki izločeni na osnovi, bi rekel, neobveznega mnenja Komisije za preprečevanje korupcije. Tam so... Seveda, to imamo primer Zorana Jankovića in Janeza Janša. Ja. En je bil predsednik Pozitivne Slovenije, drugi je bil predsednik vlade in tudi predsednik SDS-a. Kasneje se je pokazalo, tako za Jankovića kot za Janšo,
da sta oba dva spore z KPK-jem na upravnem sodišču dobila. Posledice pa so nastale nepopravljive. In jaz mislim, da bi že moral napočiti čas, ker v ustavi lepo piše, da državni uradnik je kazensko, materialno in odškodninsko odgovoren za nastalo in povzročeno škodo. In jaz mislim, da bi nekdo moral odgovarjati. Kazensko, materialno in odškodninsko. Ker je šlo za eno igro, ne, nekoga obsoditi pred volitvami, ga dati zapor, pa biti na čelu opozicije. V tujini to zelo smrdi po političnem obračunavanju. In ta rezultat glasovanja na svetu Evrope glede evropskega sodnika je posledica tega, kar tujci vidijo v Sloveniji. In kdorkoli bo nasledil Maslešo, bo moral postaviti prave temelje in vrednote, ne glede na to, kakšnega obraza je kdo. Boste vložili odškodninske tožbe, mislim, posledično, čeprav sama, bi rekel, odškodninska tožba ni neka ustrezna satisfakcija za vse to, kar se pač zgodi, če si izločen iz politike, seveda je pol neka vrnitev izredno težka, skratka, tisti del izločanja je medijsko mnogo bolj podprt, kot pa potem te oprostilne sodbe, če jih ne posebej poudariš, nimaš priložnosti tega sporočiti. Ljudje niti tega ne vejo. Glejte, prav gotovo, da bom. Prav gotovo, da bom. Več odškodninskih tožb, verjetno še tudi kakšno kazensko ovadbo zoper posamezne osebe. Mi smo, oziroma ta odbor 2015 je že poslal en kup prijav na specializirano tožilstvo v Ljubljano. Vse so zavrgli ali pa sploh niso obravnavali. Če jim jaz priložim dokaz, da je Frank Marjan priložil prepise mojih pogovorov brez odredbe preiskovalnega sodnika, pa nihče ne odreagira. V nasprotju 153. členom 3. odstavkom ZKP, ker samo preiskovalni sodnik lahko odredi prepis, Frank Marjan pa je sam odredil svojim podrejenim, da so za Franca Kanglerja delali prepise in jih je 15.3. priložil k drugi zahtevi, imajo vse, pa nihče ne odgovarja. Kako bo en Harry Furlan, ki je načelo specializiranega tožilstva, zahtevo pregon Franka Marjana, če sta do včeraj skupaj bila sodelavca Harry Furlan na MPU-ju, Frank pa je pomočnik direktora kriminalistične službe. Sigurno k temu, če še navežem pod vprašanje glede pravne države, Komisijo za preprečevanje korupcije smo omenila, je presegla ali pa je imela, bi rekel, to moč, da je v bistvu na nek način tudi korigirala rezultate v litu na nek način, ne, brez nadaljnega, če izločiš ti tekmeca, potem je tudi nastajala neka nova zgodba, ki ni bila tista po volji ljudstva, ki je volilo. Jaz mislim, da je tu šlo za veliko igro, ne? Večje, ko lahko mi dojamemo ali pa verjamemo, da na eni strani izločijo Janeza Janša kot predsednika vlade in predsednika SDS, na drugi strani Zorana Jankovića kot predsednika Pozitivne Slovenije. Med koali se je slišalo, da bi bilo za nekatere v tej državi zelo nevarno, ne? Če bi ta dva naredila koalicijo pa začela z nekimi pravnimi vrednotami pa pravnimi temelji. Ne? In tega so se očitno nekateri strici iz ozadja prestrašili, angažirali takrat KPK, čemu sta sledila Virant in Žerjav in Karl Erjavec, po mojem prehitro prepričanju, in je razpadla vlada. In s tem tudi posledice. Zelo nenavadna je tudi, bi rekel, zgodba z vašo Slovensko ljudsko stranko, ki je na nek način na osnovi ovadb pa tega dogajanja, bi rekel, relativno hitro se distancirala od vas in vaš, bi rekel, vidnega, opaznega člana. Običajno
je politična stranka tudi tista, ki želi zaščititi svoje člane. Ja. Kako je v tem primeru to? Seveda, Radovan Žerjav je bil predsednik ljudske stranke in si je neki visoki prag standarda postavil v stranki. Ne? Po drugi strani pa je on tisti, ki ni spoštoval pravila stranke in statuta. On me je izključil kot kolegi predsednika stranke. Po statutu Slovenske ljudske stranke takrat ne bi me pa lahko samo častno razsodišče izključilo. In je on sam bil prvi tisti, ki je kršil svoja lastna pravila in svoj statut. In mi ni dal možnosti, da bi jaz svojo plat zgodbe v zvezi z radarji povedal izvršnem odboru stranke. Danes so radarji zaključeni, ni več postopka zoper mene, sem nedolžen, nič kriv in se mi še Radovan Žerjav do tega trenutka ni upravičil. Ne? In jaz sem prepričan, da bo napočil čas, ko se mi bo opravičil za povzročeno škodo, ki mi jo je povzročil. Takrat je dal jasen in zeleni signal vsem državnim organom, dajte Kanglerja zmlet kot svija s kurbozom. Ja, v redu, dajte ga, samo ne na podl hinavski način, z podtikanje, prirejanje in tudi ponarejanje. Če je zakon pravi, držite se zakona. Zakaj še do danes za Božjo voljo nihče noče zaslišati Rudolfa Mogeta? Pa je tu poslanec, ki... Jožefa Jerovška, Franca Pukšiča. Ampak Rudolf Moget bi potrdil to, kar je zapisal v notarsko verjeno izjavo. Ja, Franc Kangler je imel večkrat konflikt z Janezom Žirovnikom, kot drugim človekom Sove. Ja, Franc Kangler je dokazoval takšne ali drugačne svinjarije Sovi, ki niso za javnost. Za posledico pa je seveda to, da se mi je sodnik Žirovnik na takšen ali drugačen način maščeval, ker jaz si upam trditi, če bi drugi sodnik presojo zahtevo, bi kar hitro ugotovil, da ni podanega utemeljenega suma. Na zadnjih lokalnih volitvah ste zopet kandidiral in ste dobil relativno visoko podporo volivcev. Ja, 25%, ja. Res je. Takrat še niso te ovadbe padle kot danes, tako kot je Žuvita in Radarji. Takrat sem se odločil, da grem kandidirati za to, da na nek način sebe in tudi druge, ki so z mano delali, rehabilitiram. Na drugi strani, da Mariborčanom sporočim, da sem imel vizijo in razvoj mesta, da je v preteklosti bilo veliko dobrega narejenega, da pa odvisno za razvoj Maribora, kakšno politiko se želi. Odločili so se za doktorja, ki je v času mojega županovanja protestiral, postavilo neke temelje in norme, imel več javnih nastopov, javnih shodov, hodil po občini, on pa njegovi z hobotnicami in podobno. Danes bodo pa verjetno voljivci kar krepko in hitro presodili, koliko je njegova beseda v našem mestu vredna. Ponovno vstopate v politiko. Poznano je, da se ustanavlja nova ljudska stranka, ali tudi zato, ker se je vas odrekla tista primarna Slovenska ljudska stranka na takšen način in seveda vrnitve v tisto stranko ni, oziroma tam ne vidite svoje možnosti udejanjati svoje politične vizije. Nikoli tega nisem izključil, vendar do tega trenutka, ki se z vami pogovarjam, me niso povabili v to stranko nazaj, se mi niso opravičili, niso razveljavili sklepa kolegija predsednika, čeprav tega sklepa nikoli nikdar nisem dobil dobenega dopisa, da sem izključen. Razen, kar so z mano komunicirali preko medijev, takrat se tudi nisem pritožil. Ja, res je, Slovenija potrebuje novo ljudsko stranko, sredinsko desno, z dialogom, kjer v naših vrstah bo odprto za vse ljudi, predvsem nas skrbi prihodnost Slovenije. Ta politični krč, kateremu smo te danem trenutku priča, je nevaren za slovensko državo, je nestabiln. Z samo stabilno politiko lahko priješ
in dvigneš gospodarsko rast in zagotoviš pravne vrednote in pravne norme. In zato smo se odločili v Mariboru, da župan v listo, ki je bila do tega trenutka politična stranka, preimenujemo v Novo ljudsko stranko Slovenije. Ustanavljanje nove politične stranke je zahteven projekt. Poznano je, da slovenski političen prostor je nasičen z raznimi političnimi strankami, ki so sigurno in tudi tiste, ki so v parlamentu, vidimo, da izgubljajo na svoje priljubljenosti oziroma da so izredno na meji še tega, da bojo preživeli naslednji mandat. Skratka, razen ene so vse več ali manj tam nekje na meji praga za vstop v parlament. Glede, skratka, ne morem se z vami čist strinjati. Ne? Upam se, da sem dober politični analitik. Problem je v tem, da se ti politiki ne zavedajo, ko stopijo pred ekran, pred kamero, ko stopijo pred ljudi, kar obljubijo, da morajo to spoštovati in se držati teh obljub. Janković je naredil pozitivno Slovenijo, se mu je zgodilo to, kar se mu je. Virant je šel stran od Janše, je dobil volitve. Golobič je uspel, je naredil zares, ampak ker ni postavil nekih temeljev, je izgubil. Miro Cerar, veliko ljudi je verjelo v njega, tudi sam, ko sem videl, da je zmagal, smislo dobro. V parlamentu ga poznam kot poslanec, ko je bil svetovalec državnega zbora za ustavno pravno vprašanje. Senca od sence pravne države. On dopušča to, kar je Brglez pohodil referendumsko pobudo. Brglez je prevzel odločenje ustavnega sodišča. On je odločil, da gre za božjo voljo, da je šlo za zlorabo. Pa ne more predsednik državnega zbora odločati o tem, ali je to bilo zlorabljeno ali ne. Zato so organi, ali upravno sodišče, ali ustavno sodišče. Tega si gospod Brglez ne bi smel privoščiti. Ampak domnevam, da si je to privoščil z žegnom in verjetno mu je ustavno pravni strokovnjak, predsednik vlade Miro Cerar, to svetoval. In tukaj bo pravna država in tudi stranka Mira Cerarja padla. Tudi ne bi smeli glasovati o razrešitvi Janeza Janše, takrat, ko je imel potrjen mandat. In je Cerar vedel, da ne more dobiti, pa svojim poslancem naročil, ali pa se strinjal, da poslanska skupina sprejme stališče, da se Janezu Janši po krivici odzame poslanski mandat. Ustavno sodišče je to razveljavilo in če bi takrat ustavno sodišče 3 mesece kasneje o tem razpravljalo, bi Janez Janša danes bil po krivici brez mandata. In tu je priložnost za staro novo ljudsko stranko, mi dobenega ne izključujemo. In prav to praznino, ki se dogaja, želimo tudi starimi obrazi, pa z nekimi preteklimi zgodbami, pač poskušati Slovence prepričati, da smo nek garant in garancija za prihodnost Evrope in Slovenije. Če vas tako razumem, vaša ambicija je pokriti slovenski politični prostor oziroma državo Slovenijo kot celoto. To ne gre, bi rekel, za neke lokalne ambicije, predvsem za to, da bi se pokrival tale del. Glejte, mestne občine Maribor ali Štajerske. Točno ali tako, regije, ker če mi ne pokrijemo celotne Slovenije. Ja. Poglejte, kaj se dogaja danes s kmeti. Pa dober nič, kdo se oglaša? Poglejte, sklad kmetijskih zemljišč na račun slovenskega kmeta ima 14,8 milijona dobička. Pa ki si to videl? Državna ustanova. Služi na račun kmetov. Kataster je šel gor. Poglejte, kaj dela carina. A rabimo mi v takšni vlogi carinika s pištolo in z lisicami, da zapre lokal. Če kelnerci najdejo 20 centov ali pa 50 centov več v blagajni, 2000 evrov kazni za božjo voljo, pa kaj ste smešni? 20.000 evrov kazni za pravno osebo. Carinik ti danes lahko prije v gošo pogledati, če nisi drv posekal, če si preveč drv posekal, pa kjer kmet bo sebi šel krast? Če je letos preveč, bo sekal drugo leto manj. Zato imamo logarje in gozdarje.
ali res moramo Slovence preganjati na ta način, davčno politiko je potrebno spremeniti. Poglejte, zakaj smo dvakrat obdavčili študentsko delo? Kaj je z našimi mladi? Vsi bežijo v tujino. Ja, kak ne obežal v tujino, če mu tu ne damo zadihati? In treba je razbremeniti državno administracijo. Razbremeniti. In vprašajte enega župana. Župani za mene osebno so dobri gospodarji. Če kje ni narod bil zadovoljen z gospodarjem, so ga zamenjali. Ampak na takšen način, z takšnimi prijemi, administrativnimi, mi pravne države in gospodarstva Slovenije, da bomo rešili. Vas je v Mariboru kot župan zamenjal dr. Andrej Fištrovc, ki je bil tudi iz vrst tistih protestnikov. Pa kako zdaj vi ocenjujete njegovo županovanje morda takole? Veste, jaz se dobro spomnim, kaj je gospod Fištrovc govoril. Če bomo mi izvoljeni, če bomo mi oblast prevzeli, bomo delali tako in drugače. Podpisali so celo neke dokumente, kako se naj obnašajo ti njegovi uradniki. Sploh ne vem, kaj pa naj ocenim. Nimam kaj oceniti, tem je problem. Dobenega dela, ničesar se ne dogaja v Mariboru. Ko sem jaz bil župan, so stali žerjave. Če bi jaz danes še bil župan, bi Maribor imel brv preko reke Drave, bi v Mariboru bila že zgrajena knjižnica, galerija Max in Trg Svobode bi bil obnovljen. In počrpali bi že denar in pripravili projekte za drugo finančno perspektivo. Ampak o tem najprej sojajo mariborski volivci, oni ga ne ocenijo. Jaz sem samo eden izmed 95 tisoč mariborskih volivcev. Zanimivo pa je, ne, da nekateri mediji takoj pokličejo Toneta Partliča, bivšega člana LDS. On je stranko zapustil LDS, ko je več ni potreboval. Prešernov nagrajenec, letošnji. On je bil na protestih, on je nastal in pozival ljudi na proteste. Sedaj, ko je Fištrovc župan, tega poziva več ne dela, ne poziva. Ko so Viole imeli nek konflikt, on pravi, da to ni primerno. Ko je šlo za Kanglera, je pa za njega bilo primerno. On je bil neposredno priča kot pisatelj, slovenski pisatelj, da so Lutko Franca Kanglera kurili v neposredni bližini. Pa kot pisatelj ni protestiral. Še prilivo je bencin na ogen, da je bolj eksponiralo nezadovoljstvo Mariborčanov. In za mene osebno povem v kamero, Tone Partlič ima dva obraza, ki me veliko krat v slovenskem parlamentu razočaral, mene in tudi druge. Veliko krat je glasoval proti Mariboru, proti Sloveniji, proti Štajerski. Ko so nekateri poslanci LDS-a in Levice glasovali za, je bil on proti. Torej, če povzamem vašo videnje sedanjega županovanja pa dogajanja, lahko to strnem, da pač v bistvu niti kritizirati ni možno, zato ker se nič ali pa premalo dogaja, skratka. Glede, to je moja ocena, če je gospod Fištrovec pred volitvami rekel, mi bomo zgradili tovarno baterij, 6000 delovnih mest, Kitajci bodo naredili to tovarno, bil je zunaj razpis za 50 ali 60 delovnih mest v tej tovarni. Gre za predvolilno politično goljufijo, spretno, da je mariborski narod nasel. Bil je samo en poštni nabiralni, tako kot v davčni oazi, veste. In tja so 400, koliko mi je znano, 400 vlog prispelo Mariborčanov, ki so se želeli v tej tovarni baterij službe. Kje pa danes tovarna, kje so pa ta delovna mesta? Niti še temeljev ni. In če malo logično pomisliš, pri državni administraciji v Sloveniji 5 let rabiš, da boš vsa dovoljenja dobil glede na kemijo in infrastrukturo za eno takšno tovarno, da boš zgradil. On je obljubil, Maribor me verjel. Naj položi račune. Na osnovi povedanega, to, kar ste povedal, pa tudi vaše najave pa ambicije, da se vrnete v politiko na državni ravni, kar je razveseljivo. Razumem, da je vaš program to, ki je blizu državljankam in državljanom Republike Slovenije, da z njim želite spremeniti državo Slovenijo na boljše in da
boste tisto, kar boste napovedali, tudi potem v praksi, v dejanju. In če je to to, potem vam želim uspešno vrnitev in come back v politiko. In seveda ob tem, da se nama je čas iztekel, bi se vam zahvalil tudi za udeležbo v daji Detektor, za zelo, zelo zanimive odgovore, komentarje. In spoštovane gledalke in gledalce, vam pa hvala za pozornost in lepo zdrav.